Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, pozdravljeni v oddaji Odar, oddaji o sočasnem gledališču. V današnji oddaji Odar se oziramo na letošnji svetovni dan gledališča, kjer so v Kranju na otvoritveni slovesnosti Tedna slovenske drame podelili stanovske nagrade Združenja dramskih umetnikov Slovenije. Nagrado Polde Bibič za življenjsko delo je 27. marca prejela dolgoletna dramaturginja Mestnega gledališča ljubljanskega Ira Ratej, in sicer za vrhunske dosežke na področjih praktične in teoretične dramaturgije ter gledališke pedagogike. Dramaturginja, dramatičarka, režiserka in pedagoginja Ira Ratej se nam je danes pridružila v studijih Radia Slovenija. Lepo pozdravljena. Lep pozdrav vsem poslušalkam in poslušalcem in seveda tudi vam je hvala za povabilo. Ja, hvala za odziv in da ste lahko prišli v teh poletnih dneh. Torej od podelitve je minilo že kar nekaj časa, pa vendar še enkrat čestitke in seveda v povezavi s tem tudi prvo vprašanje, kakšni so bili ali pa so še občutki ob prejetju te pomembne in pravzaprav tudi najvišje stanovske nagrade. Ja, najlepša hvala za čestitke. Občutki so seveda še vedno izjemno, kako se zdaj temu reče, pozitivni oziroma posebej za dramaturga, ki ni tako izpostavljen, kot so recimo izpostavljeni igralci, igralke in režiserji in tako naprej, je to seveda ena zelo velika čast in eno zadovoljstvo, ker pač mi se skrivamo v zaodrju, naše delo ni, bom rekla, niti zelo znano, veliko ljudi sploh ne ve, kaj delamo, tako da pomeni, da je nekaj tega, kar sem počela v življenju, le našlo mesto, torej očitno dragoceno mesto pri mojih kolegicah in kolegih, ki so me predlagali, za kar se jim še enkrat zahvaljujem, seveda tudi žiriji oziroma komisiji, da me je izbrala. Ja, verjetno je tehtno in še bolj pomembno, ko vas res stanovski kolegi predlagajo. V obrazložitvi je na primer pisalo tudi veliko o vašem odnosu, tako z igralcem kot z režiserjem. Ja, mislim, jaz se vse življenje že trudim ostati znotraj praktičnega polja dramaturgije, ki seveda ni bila to neka specializacija na akademiji, takrat, ko sem jaz študirala, ampak v bistvu sem že zelo zgodaj začela sodelovati pri sami dramski produkciji, čeprav dramaturgi recimo ne sedimo pri dramski igri, vsaj takrat nismo, možno, da zdaj ja. In v bistvu sem sodelovala najprej na šoli z režiserko Katjo Pegan. Jaz sem imela v letniku 2 močni ženski, ta druga je Mateja Koležnik. In v bistvu sva midve zelo hitro začeli sodelovati, ker je pač mene ta praktični vidik gledališča zelo zanimal, tako da sem že tudi zelo zgodaj recimo se usedla za tako imenovano lučno mizo, kjer sem že na akademiji torej bila lučni tehnik za naše produkcije in v bistvu me je ta komunikacija torej med igralci in med režiserjem in seveda tudi v odnosu do občinstva že takrat zelo zanimala in so me manj privlačile, bom rekla, te teoretične teme in tako naprej. Sem to brala, ampak ker seveda ti to tudi pride prav pri praktični dramaturgiji, ampak v bistvu je to delo z igralcem in z igralkami tudi in seveda z režiserjem, kjer si nenehno v nekem gibanju, zelo je dinamično, ni tako, da napišeš stavek in potem je vse urejen, ampak je treba te stavke kar spreminjati, iskati nove, imeti pravzaprav sproti sugestije in sproti analizo. In to mi je bilo vedno v veliko veselje, da pravzaprav ta refleksija poteka hkrati z, bom rekla, nekim ustvarjalnim prispevkom k ustvarjanju same uprizoritve. Spomnim se najnega marčevskega pogovora za Kulturno panoramo. Takrat ste mi povedali, da
Je v bistvu vaš spekter gledališkega dela precej obsežen. Ne samo kot lučna mojstrica, delovali ste na začetku kariere tudi kot šepetavka, pa kot inspicientka. Ja, v bistvu treba povedati, da recimo že pri diplomi, naša diplomska predstava oziroma mojega letnika takrat je bila v gledališču Glej, nek tekst od Bartola, ki ga je takrat dramatiziral Janez Rakuša, ki je bil moj sošolc, dramaturg. V bistvu me je takrat smo postavljali tudi sami sceno in tako naprej, ker Glej ni imel nobenih scenskih tehnikov, ampak v bistvu me je ves čas zanimal ves ta ustroj, ker gledališče, bom rekla, več gledališča je zadaj kot spredaj. Če tako rečem, več ljudi je za odrom kot pred odrom in zato sem pol se vedno, bom rekla, pravzaprav volontirala, kadar so potrebovali, bom rekla, kakšne te, kadar je recimo inspicientka ali inspicient zbolel, pa sem pol vskočila zato, ker me je zanimalo prav vse v zvezi z gledališčem. In na ta način sem seveda gledališče tudi zelo podrobno spoznala in seveda ugotovila, da je to, bom rekla, kar zapleten mehanizem in da seveda vsi prispevajo k temu, da na koncu na odru eni ljudje stojijo in nekaj govorijo in nekaj počnejo in dobijo aplavz. Ta aplavz seveda je vedno namenjen tudi vsem tistim, ki so v zaodrju, ki, kot rečeno, jih je vedno precej več kot teh, ki jih vidimo na odru. Tako da zdaj recimo kot pedagoginja vodim nič hudega sluteče obiskovalce po zaodrju in seveda zaodrje zelo dobro obvladam. Skratka, lahko me vržeš v katerokoli gledališče po Evropi, rečva, in tam seveda se bom znajdla, vsaj približno bom vedela, kje sem in kaj je čemu namenjeno. To se mi zdi za nekoga, ki se ukvarja s praktično dramaturgijo, zelo pomembno, pa tudi za nekoga, ki se je pol seveda sčasoma usmeril v gledališko pedagogijo. Moram pa povedati tudi, da sem bila tudi na odru. To bom povedala kot anekdoto, ker se je tako lepo vse sešlo. Jaz sem v bistvu igralsko debitirala v SNG Drama Ljubljana v prizoritvi Anatol od Šniclerja, kjer sem igrala natakarja po imenu Boj. In sem tudi bila oblečena v frak skupaj s Poldetom Bibičem, ki je bil glavni natakar in je takrat bil direktor oziroma ravnatelj SNG Drame in je v tej uprizoritvi dobil tako, kot se je takrat rekli, direktorska rola, govoriva seveda še o socializmu. No, in ob njem sem bila tudi jaz in v bistvu sem se torej tudi, bom rekla, naučila nekaj tudi o občinstvu, da se občinstva dejansko razlikujejo in da dejansko čutiš občinstvo, česar, ko sem bila na akademiji, ker sem bila usmerjena izrazito racionalno, nisem verjela. Ko si mi govorili, da se publika čuti, pa sem rekla, ja, vi kar čutite, je že vem, da nič ni. No, ampak potem se je izkazalo seveda, da to je in sem zelo hvaležna tudi tej izkušnji in enkrat sem vskočila v eno vlogo v Jermi, v MGL, ko je Vera Per, mislim, da nekaj zbolela in je bila ena od tistih svakinj, no, in takrat sem pa bila v boku Jožice Avbelj, ki me je, kot se spomnim, vlekla po odru k vrečo krompirja, ker seveda se nisem znajdla. Tudi to sem seveda videla, da je ta perspektiva iz parterja, kako zelo se razlikuje od perspektive, ki jo imaš potem na odru. Tako da to so bile same koristne izkušnje. Ok, torej ta diapazon je še širši, kot sem domnevala. Ampak ja, krasno, verjetno pa vse te izkušnje pripomorejo potem k nadaljnemu praktičnemu dramaturškemu delu. Ja, zato ker veš, kaj, nekako si lažje predstavljaš, kaj se dogaja zadaj, se pravi, da ne vem, neka preobleka, če smo že glih pri tem, ne more biti v 10 sekundah in seveda tudi, ko izkusiš oder, bom rekla v tem smislu, da stojiš pred občinstvom, pač se zavedaš, kaj nekako se tem ljudem, ki
umetniki, s katerimi pol kasneje delaš, kaj se jim dogaja, ne? Kaj v bistvu, kakšna čudna škatla je to, oziroma pač stati na odru pod temi reflektorji, in kakšen adrenalin in tako naprej se ti sproža, ker seveda se ti in v bistvu pol seveda lažje delaš z njimi, kot če tega ne bi imel, ne. Ja, ker vaš dramaturški opus do sedaj obsega že prek 60 naslovov, pravzaprav tako domače kot tuje dramatike. Ja, mislim, da je kar že nekaj, jaz sem nehala šteti zaradi tega, ker pač najprej sem jih seveda preštevala, pa pač s časoma nehaš, ker tako se nabirajo tudi leta, ki jih tudi ne rada štejem. No, in v bistvu drug del ob tem je, ker je mislim, da še bolj številčen, so še gledališki listi. In v bistvu z obojem sem začela dosti zgodaj. Jaz sem seveda takoj po akademiji dosti kmalu, postala, danes se temu reče, samozaposlen v kulturi, takrat se je reklo zelo poetično svobodni umetnik in sem imela srečo, da sem v 4 letih, kolikor sem imela ta status, da sem oblazila praktično vsa slovenska gledališča. Razen Mladinsko gledališče, torej to je edino gledališče, v katerem nisem delala. Še, bomo videli. No, skratka, sicer sem pa dejansko bila v vseh hišah in je bila tudi to zelo dragocena izkušnja. Delala sem, kot rečeno, skupaj s Katjo Pegan, ker so bili na akademiji zelo veseli, da so recimo dobili po paru Möderndorfer-Lukan, ki je bil tak slaven par, režiser in dramaturg, da seveda so dobili še en par, tokrat v ženski obliki, pa sva se pol v določenem momentu s Katjo razšle, ampak sva pa dejansko, ona je seveda takoj zablestela in sva potem skupaj šle praktično po vseh hišah. Nazadnje sem pa pol delala z Matejo Koležnik skupaj v Mali drami v Ljubljani, tako da v bistvu, ko sem pa pol začela delati z Zvonetom Schädelbauerjem in vedno se ti, vsaj takrat se je zgodilo tako, da ko si začel, si delal svojo generacijo in potem počasi te je recimo opazila starejša generacija in me je potem Zvone Schädelbauer jemal s sabo kot dramaturginjo ali pa kot asistentko režije. In v bistvu je bila to moja druga akademija, to, kar sem imela z Zvonetom Schädelbauerjem, ki me je potem tudi zaposlil v mestnem gledališču, ker je pač postal direktor, mislim, da takrat. Tako da je, bom rekla, ta pot bila, seveda tudi sem imela precej sreče, tako kot pač v gledališču je treba imeti, to vsak pove. No, in v bistvu sem ves čas tudi prestopala te meje med, bom rekla, praktično dramaturgijo in režijo tudi kot asistent režije. In v bistvu je, sem se tega, kaj dramaturg počne, pravzaprav naučila pri enem zelo lepem študiju, ki je režiral Mile Korun v času, ko sem bila 1 leto umetniški vodja v Kranju. On je delal Čehova, striček Vanja. In v bistvu tam sem, v tem svojstvu, kot sem se ga navadila, torej, da sem imela skozi neke režijske pripombe pa sugestije pa tako naprej. In Korun je znano, ni bil prav naklonjen temu, neki režiserji so in drugi seveda ne, in on ni bil. In me je tako gledal in potem vem, da sem enkrat sedela na vaji in sem rekla, Madonna, tole jaz ne delam dobro ali kaj. In in pol je imel zadnji prizor in se je obrnil, je postavil zadnji prizor in se je obrnil in je rekel, no, kaj misliš? In sem jaz začela govoriti to, kar sem videla na odru, oziroma tudi asociacije, ki sem jih dobila, ko sem gledala ta prizor, in je rekel, no, vidiš, to je dramaturg. Se pravi, pravzaprav sem ugotovila, da je to branje gledališča dramaturško, da je seveda drugačno od režijskega, predvsem pa, da moraš razpreti oziroma razmišljati o tem, kar vidiš skozi široko asociativno polje referenc in tega, kar odrska podoba sama po sebi prinaša, ker vedno prinaša več kot seveda samo to, da grejo ljudje čez nek prostor in tako. Tako da to je bila v bistvu moja druga akademija, praktična in tudi zelo lepa in zelo intenzivna in sem seveda vsem ljudem, ki so mi pri tem pomagali, neskončno hvaležna. Ko pa sva tudi pri vaših režijskih izkušnjah, je pa pravzaprav to še ena
veja vaše bogate kariere, režijsko delo tako v profesionalnih kot tudi v ljubiteljskih gledališčih. Kako pa se pravzaprav to prepleta tako z vašimi izkušnjami kot tudi mogoče z željami v gledališkem prostoru? Ja, v bistvu pač je očitno ta, ko naj rečem, predšola ali druga šola, asistenta režije v meni vzbudila, bom rekla, neke aspiracije in tudi neke simpatije do tega, da bi pač pravzaprav študirala režijo. Nisem se pol za to odločila. Nekateri moji kolegi so se, kot recimo Matjaž Berger, ki je bil moj sošolc, dramaturg. No, jaz pač pol, ko sem se zaposlila v mestnem gledališču, sem v bistvu vztrajala v tem dramaturškem svojstvu. Je pa potem, seveda so ljudje prepoznavali, tudi Boris Kobal, ki je bil takrat šef, te neke moje režijske kvalitete in sem dobila za režijo, to je bil moj debi, je bil od Davida Hera Modra soba z 2 igralcema. In to je seveda bil kar hud ognjen krst, ker so me dali kar na velik oder. In to 2 igralca, mislim, če danes nazaj pogledam, si mislim, dobro, kdo je tu nor ali kdo je bil tam nor. No, ampak kakorkoli, tisto je bilo seveda zanimivo. Moja kolegica iz MGL pa je bila tudi moja dramaturginja, to je Alja Predan, ki moram reči, da seveda sva imeli izjemno lep odnos, zelo ustvarjalen, tudi v času, ko ni bila moja dramaturginja, ker tukaj moram še en vložek dati noter, da smo v MGL pravzaprav v tistem času bili 3 dramaturgi, čeprav sta bile 2 delovni mesti. 3. dramaturg je bil moj zelo ljub pokojni kolega Igor Lampret Bice, ki je v bistvu bil pri nama praktično 3 do 4 na teden. In to so bile, bom rekla, zelo kvalitetne dramaturške razprave. Mi se nismo pogovarjali, ne vem, o neumnostih, ampak dejansko smo vedno nekako se pač gibali znotraj gledališča. No, in v bistvu sem takrat ugotovila pa še to perspektivo, torej režisersko, ki je popolnoma drugačna od dramaturške. Ker ti v bistvu ne omogoča neke distance, ki ti jo recimo dramaturška prinaša. In v bistvu sem bila kar precej izgubljena, priznam. Je pa seveda ustvarjanje predstave iz nič, to, kar pač je podeljeno režiserju, ima seveda svoje čare in potem sem v bistvu ves čas, bom rekla, z eno nogo bila v tem polju, ki se je nazadnje dosti uspešno pol uresničilo tudi v ljubiteljskem gledališču, kjer sem najprej bila enkrat kot dramaturg in asistent režije od Borisa Ostana v Šentjakobu. No, ampak pol so me enkrat povabili in sem postavila 12 jezdnih mož, kar je skočiti z 2 na 12, je kar oren kvantni preskok. No, in v bistvu se je izkazalo, da se dobro razumemo, zato ker se jaz tudi zelo natančno zavedam, kaj je funkcija režiserja v ljubiteljskem gledališču, kjer ne gre toliko, da bi zdaj seveda se ti izpostavljal v svoji režijski poetiki, ampak seveda pravzaprav skrbiš za razvoj igralcev, ki tja hodijo po nekih službah, ki so popolnoma različne od moje, od gledaliških, in seveda spoznaš ljudi iz različnih poljev, kar je meni zelo zanimivo, iz različnih področij življenja. No, in v bistvu se tega tudi še naprej držim. Jaz v bistvu kar delam v teh gledališčih, so pravzaprav temu, kar rečemo pri nas zdaj, igralske predstave. Se pravi, nimam kakšnih posebnih, se tudi ni denarja, no, ampak kakšnih scenografij in tako naprej, ampak se v vseh vajah posvečam to, da oni odkrijejo pri sebi še kaj, česar niso vedeli, da imajo v sebi. Ste pa še vedno zelo aktivni, še lansko sezono ste režirali na Loškem odru predstavo Art Jasmine Reza. Ja,
časa ne zmanjka torej. Ja, seveda se moram tle zahvaliti moji direktorici Barbari Hink Samobor, da mi to dopušča. Ja, delala sem v Loškem odru Art, ki je seveda izjemno težko besedilo, ker je pač to francoska konverzacijska drama, kar je velik in trd oreh bi tudi za, bom rekla, šolane igralce. No in izkazalo se je seveda, da je to zelo dragocen material tudi za njih in da seveda so se izjemno potrudili, no. Ker jaz jih nisem, kot se reče, zdaj zelo po domače šparala, ampak sem kar pritiskala in tudi zdaj trenutno nimam vaj, ampak že delam v Šentjakobskem gledališču eno komedijo, ki jo je napisal Michael Frayn, to je isti človek, ki je napisal Hrup za odrom. No, tukaj je pravzaprav hrup pred odrom, se pravi, je dal pod, bom rekla, tole povečevalno steklo publiko oziroma občinstvo in to, kaj se dogaja med občinstvom, kadar nekako se njihova pričakovanja, kaj gledajo ali kaj bodo videli, ne uresničijo. Se pravi, v bistvu neko čudno nasilje in nestrpnost, ki veliko govori tudi o našem času. Moram dodati tukaj še, da ena izmed stvari, ki sem jo počela, ki je bila tudi zelo zanimiva in tudi režijska, na pobudo Barbare Hink Samobor so bile bralne uprizoritve, ki so bile namenjene v prvi vrsti slepim in slabovidnim, ki so jih seveda tudi z izjemno radostjo sprejeli. To je seveda potekalo pod enim ciklom Velike igre sveta in je potekalo kar 2 leti pa pol. Najprej smo delali 2 v enem tednu ali nekaj takega, pa sem jaz rekla, da je to malo preveč, ker jaz sem seveda vsako besedilo sčrtala, tako da smo ga prebrali cirka v 1 uri. Drugače pač bi se večkrat preveč vlekli in seveda sem imela tudi ob sebi Martina Vrtačnika, lektorja, ki je bral didaskalije vsakokrat. No, in v bistvu kar se je izkazalo tudi, ker smo pol povabili tudi dijake, da je to seveda so bile uprizoritve, ki so jih najbolj zbrano poslušali in gledali, kajti ko poteka dialog med 2 igralcema, ostalih 5 gleda v občinstvo in tako da niso imeli kakšnega posebnega poguma ravno surfati po mobilnih telefonih ali se pogovarjati ali kakorkoli oziroma kazati svoje dolgočasje in mislim, da so od tega tudi zelo veliko odnesli. Kar se tiče pa seveda slepih in slabovidnih, pa me še danes sprašujejo, kdaj bo spet. Žal tega nismo posneli, ampak res smo šli čez vso klasiko in tako slovensko kot tudi tujo in je to bilo, bom rekla, tudi za mene, so bila to izjemno plodna in lepa srečanja z klasično literaturo in seveda tudi s tem, kaj se, to je pravzaprav zelo blizu radijske igre, ne, kaj se da nekako v 2-3 vajah narediti in kaj v bistvu, kako igralci znajo to in igralke seveda prinesti, sedeč za mizo ob odprtem torej besedilu, ne znajo ga na pamet. Najprej se mi je zdelo, da je treba biti zelo nečustven, pa sem pa ugotovila, da je to napaka, tako da sem se tudi jaz učila sproti in nakar, ko smo malo bolj se sprostili in odprli te čustvene plati, je bilo neverjetno, kako je ponesel pač bom rekla samo zasedbo, igralke in igralce in tudi občinstvo. Verjetno gre spet za neko specifično srečanje z občinstvom, tako kot ste prej povedali, ki pač mu je onemogočeno na neki način v polnosti dostopati do gledaliških predstav. Tako je, v bistvu oni imajo pač te transkripcije, kot se reče, deskripcije, ampak tega pravzaprav nima nobeno gledališče pri nas. V bistvu jaz sem šla celo na en tečaj, ampak se ne bi upala zdajle
bom rekla, deskripcije delati za slepe in slabovidne, zato ker v bistvu se srečaš s problemi kot kako opisati oranžno barvo, ker nekateri med njimi ne vejo, kaj je oranžna barva, ne, ali pa če rečeš, da je ta kožuh kot orangutan, ne vejo, ker ga niso videli. Tako da to je izjemno težka zadeva, ampak je pa že, bom rekla, ta dostop do ustvarjalno in čustveno poudarjeno prebrane literature in njim izjemno ljub, zelo se uživijo in kdo ve, kaj oni vidijo potem v svoji glavi. Mi smo jih pol tudi enkrat malo spraševali. Nekako to sta ločena svetova, hkrati se pa na enih točkah zelo lepo stikata. In je, bom rekla, to bil en del mojega profesionalnega življenja, ki mi je prinesel izjemno veliko zadovoljstva. Zaradi njih. Ne zdaj toliko, jaz sem seveda to rada delala, ampak zato, ker mislim, da so oni uživali dosti bolj kot recimo marsikatero naše občinstvo, pa imamo zelo, bom rekla, brihtno in aktivno občinstvo, ampak to je bilo seveda ganljivo tako da nam je bilo vsem lepo in pol tudi hudo, ko smo nehali delati. No, mogoče pa še kdaj v prihodnosti. Bomo videli. No, še eno veliko področje v vašem opusu oziroma v karieri, no, kakorkoli, je pa še gledališko-pedagoško delo. Zdaj omeniva 2 vaši besedili, Teater za telebane in Gledališče od Ž do A, ki sta pravzaprav še vedno obe aktivni predstavi. Sicer pa ste osnovali kar nekaj seminarjev in tudi programov za pedagoge, torej za mentorje in učitelje, tako da ja, kako pomembno pa je to tudi v smislu tega odnosa do občinstva, od katerega ste zdaj že. Ja, gre za to, da v bistvu je, ne bom se spomnila katerega leta, ampak je bila v osnovno šolo je bil uveden predmet, izbirni predmet gledališki klub. In seveda se je takoj postavilo vprašanje, kar je bila velika zmaga za gledališče. Ker kot vemo, glasbena vzgoja, likovna vzgoja, gledališke vzgoje ni. No in seveda se je nemudoma postavilo vprašanje, kdo bo teh 35 ur ali koliko imajo, kdo bo poučeval to. Nekako gledališčnikom je bila ta pot zaprta, nekako niso nas povabili. In seveda je bilo povsem jasno, da bo to počela učiteljica oziroma učitelj slovenskega jezika ali nekdo, ki se torej ukvarja z literaturo ali pa mu je gledališče blizu. Zdaj, mi smo se med sabo v nekih debatah, torej gledališčniki vsi strinjali, da to ni dovolj, zato ker je pač gledališče zelo kompleksna zadeva in da nekdo, ki ima samo rad gledališče, in tudi literaturo in tako naprej, da to ni, bom rekla, dovoljšna osnova za to, da ti otrokom pravzaprav predstavljaš oziroma jih vpeljuješ v svet gledališča. Tako da jaz sem se takrat spoznala z gospo Branko Bezeljak, ki je na Ptuju imela tudi neke te, rečemo, gledališke šole za odrasle, in je nekako stopala po poteh gledališke pedagoginje, to je Ahačičeve, najbolj znane, ampak seveda pri nas pravzaprav poklic gledališki pedagog ne obstaja, še vedno ne, do današnjega dne. In sva v bistvu se takrat nekako dogovorili, da je treba nekaj narediti, da pač zdaj hoditi okoli in govoriti, pa kako bojo zdaj te osnovnošolske učiteljice to počeli, nima smisla, da je treba je to akcijo in sva takrat naredili en program v okviru mestnega gledališča, ki se mu reče
gledališče Igralec predstava. In ga zdaj izvajamo že od leta 2003, vsako leto enkrat, torej v času krompirjevih počitnic, kar vse so zahteve seveda Ministrstva za vzgojo in izobraževanje, včasih je bilo pa obrnjeno to ime. No, kakorkoli, gre za 2-dnevni seminar po 8 ur, v katerih seveda udeleženke in udeleženci spoznajo neke osnove gledališča. Se pravi, se srečajo z profesionalci, ker pač spoznajo in, bom rekla, igralski poklic. Mojca Funkel jih pol pelje skozi improvizacijske vaje, ki seveda so zelo koristno orodje, ko ti delaš z mladimi ljudmi. Boris Ostan jim zdaj recimo predava maske, kar se mi zdi, da je za otroke recimo tudi lahko velika priložnost za vstop v gledališče. Potem je ob meni še Barbara Matulka-Lamar, ki predava scenografijo in kostumografijo, ampak ves čas v oziru na pogoje, ki jih imajo oni. Sprav ne na profesionalne, ker mislim, da tudi ne pridejo te udeleženci tja zato, da bi mi govorili, ja, potem pa pri nas mizar steše mizo z, ne vem, intarzijami, ne vem kaj, ampak pravzaprav jih zanima, kako to prevesti v njihove pogoje, in to je tudi vodilo. Zato mislim, da smo tudi že vsa leta obstali, ker se vsako leto zdaj javimo na razpis, in to je zdaj ratalo zelo strogo in tako naprej, in smo sofinancirani strani ministrstva. Tako da v bistvu je namen tega pravzaprav, da se tem ljudem, ki imajo te učence tam pred sabo, pa tudi mentorjem gledaliških krožkov in tako naprej, da se jih seznani s tem, na kakšen način oblikovati gledališke izkušnje v okviru šolskih pogojev. Ker gledališča se ne da naučiti iz knjig. Gledališča se ne da naučiti iz tega, da ti hodiš v gledališče in gledaš, kaj gledališčniki počnejo. Gledališče se uči skozi izkušnjo. To je neposredna, čustveno, čutna, intelektualna izkušnja, in sicer nečesa, kjer je torej nek medij, v katerem imaš tudi vse, imaš govor, glasbo, ples, gib, čustva in tako naprej. Torej neko kompleksno umetniško delovanje, tako da, in seveda se tega ne da naučiti v 16 urah, ampak da se pa, bom rekla, položiti neke osnovne zidake za to, da si to potem upaš, ker vsak v gledališču zori oziroma v tem delovanju zori sam, skozi lastne izkušnje. In seveda se motimo, ker nič ni prav in vse je narobe in tako naprej. V bistvu se jim damo, če bom zelo po domače rekla, neko korajžo, da začnejo raziskovati in da v bistvu so odprti za, bom rekla, tudi različne gledališke žanre, ne, ker v bistvu niso samo in zvrsti gledališča, ne, se pravi, ker je tudi gibalno gledališče in tako naprej, ne, ker vemo, danes je polje že zelo razmahnjeno, tako da ja, to je naš namen in si drznem reči, da zdaj mislim, da jih je bilo že čez 600-700 udeležencev in udeleženk, da smo nekaterim med njimi, to sem trdno prepričana, in tudi po, bom rekla, kadar se kakšen pojavi in me pozdravi, vem, da smo naredili dobro delo. Pa se ti programi in gledališka vzgoja mogoče odraža tudi v publiki danes? Mislim, kakšen se vam zdi nek odziv oziroma napredek, v narekovajih v tem smislu, tudi morda znotraj vaše hiše, torej MGL-ja, glede na to, da imate pa precej tudi zelo polnih abonmajev, med drugim tudi dijaškega in tudi študentskega. Ja, mislim, da to je fenomen, no, da v bistvu, da imamo tako zvesto občinstvo v Mestnem gledališču Ljubljanskem že desetletja, ampak mi imamo nek abonma, ki se mu reče abonma radovedni, kjer so seveda najprej bila ta običajna vprašanja, kako se lahko naučite
to besedila si zapomnite in tako naprej. Zdaj pa seveda se tam vse bolj brusi nek estetski občutek oziroma neki estetski standardi se vzpostavljajo, in kar pomeni, da dobivamo, bom rekla, en del zelo izobraženega občinstva in je to perfekten. Mislim, da se seveda vmes v vsej tej moji delovni dobi se je tudi gledališče izjemno spremenilo. Mi smo danes v območju snovalnega gledališča, kjer se tudi, bom rekla, naše funkcije spreminjajo. Če sem jaz prej govorila, da smo mi dramaturgi, torej da pravzaprav smo. V bistvu sem uporabljala en citat enega nemškega dramaturga, ki se zdaj spet ne bom spomnila, kako se piše, ampak tam je bilo napisano, on je rekel, da je dramaturgija je umetnost izginjanja. Danes seveda ni več tako. Čeprav jaz seveda svojo funkcijo dramaturško razumem v tem smislu, da to ni neko izjemno avtorsko početje, ampak je pravzaprav prilagajanje različnim poetikam. Se pravi, ne govorim, da moja poetika nima znotraj tega mesta, ampak dejstvo pa je, da je moja primarna skrb režiserjeva poetika oziroma poetika skupine, ki se odloči za to, da bo pač nekaj sporočila. In tukaj je moja naloga, ni toliko moja naloga, da bi zdaj jaz grozno veliko pisala in tako naprej, zato imam te, kar ste prej omenili, te zadeve, ki sem jih napisala, ki so v bistvu spet funkcijske v tem smislu, da pač skušam gledalcem predočiti ali na en tak bolj duhovit način prikazati ali različne poklice ali pa seveda različne procese v gledališču, ki so pa vsi zelo klasični. Se pravi, jaz ne pišem o snovalnem gledališču, čeprav recimo je zdaj to prevalentni model v večini gledališč in ki seveda, kot so že tudi bili drugi modeli, bo prišel, se bo izpel, pa bo prišlo nekaj novega in to je tudi seveda fenomenalno v gledališču. Nikoli ne moreš počivati na lovorikah lastnih nekih uspehov, ker je vedno nekaj novega. In vsak študij je vedno nov in jaz še vedno vsak študij vstopam ne čisto kot začetnica, ampak definitivno kot nekdo, ki se bo moral tukaj zelo potruditi, pa seveda se tudi kaj naučiti, da bo temu kos. Ja, zdaj smo nekako prečesali vašo ustvarjalno pot do tega trenutka danes, ampak pravzaprav nagrada Pol de Bibič, čeprav zaobjema nek opus, vendarle še ne pomeni zdaj konec, ampak je morda le neka vmesna postaja, ker vas čaka, kot smo slišali, še mnogo projektov v prihodnosti. Tako da mogoče za konec morda kakšen nasvet ali pa misel mlajšim dramaturginjem in dramaturgom oziroma gledališkim ustvarjalcem nasploh, tudi v duhu tega prečenja različnih funkcij in vlog. Kaj z gledališčem danes? Ja, gledališče danes, to je seveda, tako kot je Grki so rekli, da je tvoj karakter, tvoja usoda. Jaz mislim, da je seveda tudi geografija vse bolj tvoja usoda in mi imamo to srečo, da živimo v enem območju izjemno kvalitetnega gledališča. To je potrjeno, čeprav se mogoče ne izraža, ker je pač vezano na govor, pa tudi mogoče na malo naše okornosti pri, kako se temu reče, promocije na tujem. Ampak kar sem tudi seveda videla, kaj je predstav zunaj, moram reči, da imamo res izjemno kvaliteten gledališki kader. Bo zdaj zvenelo tako malo partijsko, ampak dejansko govorim in o režiserjih in o igralcih in seveda tudi o dramaturgih. Tako da v bistvu, ker je visoka ambicija ves čas premišljevanja o tem, kaj ta medij je, kako se ga da še razviti, in sem ponosna, da lahko delam v takem okolju. In jaz mislim, da je to, kar sem rekla, v gledališču moraš imeti ščepec sreče, drugače ne gre. Zagotovo so zdaj pogoji dosti težji, kot takrat, ko sem jaz vstopala, posebej za mlade dramaturginje in dramaturge, ker seveda so delovnih mest je izjemno malo. In v bistvu
Je pa, bom rekla tako, vsaka izkušnja, ki jo imaš v gledališču, kakršnakoli že, tudi teoretična, da ne bo zdaj izgledala, da malo na njih dol gledam, ne, ampak vsaka izkušnja te nekaj nauči in te v bistvu, bom rekla, potisne in ti da en uvid v gledališče, ki je enkraten in v bistvu zato tudi izjemno dragocen. In to je pač, torej ne obupati. Tako, jaz sem velikokrat obupala, tudi če posebej v teh svobodnjaških letih. Ne obupati in seveda je, ni tako, da pride ena priložnost, pol se pa vse odpre. Ko se enkrat te sreča dotakne, pol seveda sledi kar precej let trdega dela in kjer tudi ne smeš obupati. Ampak konec koncev, jaz mislim, da smo privilegirani, da lahko delamo in razmišljamo o sebi, o svetu, o drugih, o vsem tem, v čemer živimo in o tem tudi govorimo oziroma prikazujemo na odru, da se torej lahko, ne vem, en mesec ali pa 2 meseca ukvarjamo z nekim besedilom ali z neko temo in nekaj sporočamo, da je to seveda absolutno danes v teh hektičnih časih, in površnih časih, tudi razpršenih časih, da je to čisti privilegij in se je treba tudi tega zavedati. Ira, hvala za tale pogovor. Naj vam tudi v prihodnjih sezonah ne zmanjka te neusahljive energije in pa iskrivosti. Hvala lepa. Z Iro Ratej, letošnjo prejemnico nagrade Polde Bibič za življenjsko delo, sem se pogovarjala Kaja Novosel. Tonsko pa je današnjo oddajo Oder uredil Miha Klemenčič. Pogovor lahko po predvajanju v etru poiščete tudi v aplikaciji za podcaste, na spletni platformi RTV 365 in na spletni strani našega programa Ars. Hvala za pozornost in lep poletni dan.